Zato, ker mislim, da je prav, da se temu dogodku posveti posebna pozornost, da se upozori na starejše, na njihove pravice, na njihove življenjske pogoje in vse, kar spada zraven. Žal, prejšnjih aktivnosti v okviru organizacije ADA nisem se udeležila, tega niti nisem poznala in mi je to v bistvu čist nova stvar. Bi se pa rada zdaj vključila v to malo bolj dejavno in rada bi, da bi okrog tega pridobila več informacij, ker mislim, da je to prav, da ljudje spoznavamo stvari, ki se dogajajo po svetu. Do neke mere podpira starejše, vendar mislim, da premalo. Mislim, da se daje premalo poudarka, da je pomembno, kako živijo starejši ljudje, ker so ne nazadnje naša preteklost. Ves razvoj, ki je zdaj na neki točki, sloni na delo, ki so ga opravili ljudje, ki so pred nami živeli. In mislim, da je ta velik del tega dela še vedno na temeljih teh, ki so jih opravile te naše generacije, ki so ta hip tukaj med nami. Mislim, da kar precej lahko še dajejo mlajšim generacijam. V družini s tem, da prenašajo določena znanja na vnuke, na otroke in na vnuke, širše pa tudi, da recimo v okolju svojem širijo recimo določena znanja, določene kvalitete, ki jih mladi morajo v bistvu sprejeti, če hočejo tudi se dejavno vključevati v življenje z vsemi generacijami. Jaz mislim, da bi bilo prav, da se podpira starejše oziroma te v državah razvoju in te starejše generacije po vsem svetu in sicer zaradi tega, bi bilo prav, da so vse generacije oziroma vsi starejši po svetu v enakih življenjskih pogojih. Čeprav verjetno je to iluzorno, vendar mislim, da je k temu potrebno stremeti, da se pač čim boljše pogoje življenja ustvarja za prav tak starejšo generacijo kot vse mlajše. Ja, zdaj prav konkretnega vprašanja, mislim, konkretno vprašanje bi težko oblikovala, zato tega, ker premalo poznam te njihove dejavnosti. Mislim, da bi jim samo sporočila, da bi bilo res zelo smiselno nadaljevati to svoje delo, se boriti v svojem okolju, da dosežejo, kar pač lahko dosežejo v tistih danih okoliščinah. Naj nadaljujejo to svojo aktivnost, bitko za boljše življenjske pogoje in za pač skratka to, da pač ne ostanejo na mestu, da se pač ne glede na okoliščine borijo pač do konca, da pač nekaj ustvarijo drugače.